Kolar se je podpisal memorandum o soglasju v zvezi z gradnjo Ljubljanskega potniškega centra. Za začetek nam bo spregovoril naš minister Jernej Vrtovec, minister za infrastrukturo. Na to pa boste imeli možnost tudi slišati gospoda Sandorja Čanija, ki je predsednik uprave OTP banke. Ko zaključimo z izjavami za medije z obeh strani, boste imeli potem možnost vprašati tudi vi vprašanja, vse ostale podpisnike. Tako, izvolite, gospod minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec. Najlepša hvala, spoštovani kolega minister za okolje in prostor, gospod Andrej Vizjak, spoštovani župan mestne občine Ljubljana, gospod Zoran Janković in spoštovani dr. Sandor Čani, predsednik uprave OTP banke, minister Čani, spoštovani generalni direktor Slovenskih železnic, gospod Dušan Mes in spoštovani direktor družbe Slovenske železniče infrastruktura, gospod Matjaž Kranc in drage novinarke in novinari, hvala, ker spremljate današnji dogodek, velik dogodek. Namreč današnjega dne smo res vsi skupaj lahko zelo veseli. In veseli ne samo kot minister za infrastrukturo, temveč predvsem kot prebivalec te naše lepe dežele in tudi kot uporabnik javnega potniškega prometa. Danes smo namreč podpisali memorandum o soglasju v zvezi z gradnjo potniškega centra Ljubljana, s katerim urejamo sodelovanje pri bistvenih, pomembnih vprašanjih. Torej vprašanjih povezanih s pristopom k projektu in k učinkovitem izvajanju tega projekta. Cilj je izvesti projekt v čim krajšem možnem času, stroškovno, učinkovito in tudi seveda pregledno. Ljubljana na ta pomemben projekt čaka že kar 18 let. Ja, prav ste slišali, 18 let. Toliko let je namreč preteklo od prvih napovedi obnove osrednje ljubljanske železniške in tudi avtobusne postaje. Projekt potniškega centra Ljubljana obsega torej tri dele. Izgradnja nove železniške postaje in pripadajoče tirne infrastrukture ter peronov. Za gradnjo in financiranje tega dela je odgovorna Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo. Izgradnja nove avtobusne postaje s parkirno hišo nad avtobusno postajo, investitor so Slovenske železnice. Komercialni del, ki pa obsega trgovsko in zabaviščno središče, poslovno stavbo in hotel, investitor tega dela je družba Mendota Invest, ki jo je ustanovila madžarska OTP banka. Mestna občina Ljubljana bo razvijala javni del infrastrukture skladno z načrtom javne infrastrukture, ki se nanaša na sprejet prostorski načrt, torej zazidalni načrt, in financirala na podlagi plačila komunalnega prispevka strani vsakega od investitorjev. Celoten projekt je ocenjen na 387 milijonov evrov, država bo prispevala 109 milijonov evrov, del javne železniške infrastrukture bo sofinanciran tudi z evropskimi sredstvi, Slovenske železnice bodo prispevale 28 milijonov evrov, zasebni investitor, družba Mendota Invest, pa bo prispevala 250 milijonov evrov za ta zasebni del. Zaradi strateške pomembnosti in z namenom popolne uskladitve pravočasnega končanja je vlada Republike Slovenije izgradnjo potniškega centra Ljubljana vrstila tudi med prednostne strateške projekte. S to odločitvijo je bilo doseženo, da bodo glede na odločitev vlade o statusu prednostnih projektov vse investicije deležne hitrega postopka, ki bo zagotovil učinkovit in uspešen zaključek, vključujoč gradbeno dovoljenje, zadevno dokumentacijo in tudi pravno odločanje. Na Ministrstvu za infrastrukturo smo v sodelovanju z vsemi partnerji v preteklih mesecih intenzivno delali na tem projektu. In ob tej priložnosti bi se želel zahvaliti vsem partnerjem. Še posebej pa dovolite, da se zahvalim mojem državnemu sekretarju, gospodu Blažu Košoroku, ki je kot vodja in koordinator tega projekta strani ministrstva opravil res veliko delo. Dragi Blaž, iskrena hvala za opravljeno delo in vodenje tega projekta. Ob prevzemu ministrstva marca meseca tega leta je ta projekt res čakal nekje v predalu. Vlagatelj je bil zelo nezaupljiv, tik pred tem, da lahko tudi zapusti
Slovenijo in išče priložnosti drugje. Tudi zaradi naše počasnosti v preteklosti in birokratskih ovir, nezainteresiranosti za ta projekt. In zelo sem zadovoljen, da smo uspeli prepričati tako resnega in zanesljivega vlagatelja kot je OTP banka, da je projekt izgradnje potniškega centra Ljubljana vreden podpore. Dr. Sandor Čaneju se res zahvaljujem za zaupanje in vso podporo. Thank you very much, Mr. Čanej. S ponovno oživitvijo tega projekta je vlada, zlasti vlada res dokazala, da misli resno, ko poudarja pomembnost tujih investicij. Tuje investicije namreč zagotavljajo odpiranje nujno potrebnih novih delovnih mest. Prinašajo sveža sredstva in tako omogočajo nadaljni razvoj lokalnih skupnosti, kot tudi celotne države. In gospe in gospodje, Ljubljana si zasluži moderno avtobusno postajo in moderno železniško postajo, ki bo in Ljubljani in Sloveniji ne le ne v sramoto, temveč v ponos. S potniškim centrom Ljubljana bomo bistveno prispevali k vzpostavitvi kakovostnejšega javnega potniškega prometa središčem, kjer se bodo ljudje lahko srečevali, nakupovali, poslovali in nazadnje tudi zabavali. Predstavljal bo glavno državno in lokalno prometno vozlišče in bo tako omogočal nemoteno in učinkovito prestopanje potnikov med avtobusnim in železniškim prometom ter mestnim prometom. Vse to bo zagotovo prispevalo k krajšemu potovalnemu času potnikov in tudi k večji privlačnosti javnega potniškega prometa, da se bodo ljudje odločali za uporabo vlaka, avtobusa, ne v tolikšni meri prevoza z osebnimi avtomobili. Torej, drage novinarke in novinari, stali gostje, dovolite, da se ob koncu res zahvalim vsem, ki so sodelovali v teh 9 mesecih, oziroma 8 mesecih pri kar težkih pogajanjih pri pripravi tega pomembnega dokumenta, ki je v bistvu podlaga za to pomembno investicijo, ki jo Slovenija in Ljubljana potrebuje. Torej, Emonika je sedaj končno realnost in tega smo na Ministrstvu za infrastrukturo in vlade Republike Slovenije res iskreno veseli. Naj živi Emonika. Good afternoon, ladies and gentlemen. The mayor helped me to understand the speech, so I know that the minister told every important details about the project, so I don't want to repeat the data and details. And just I would like to speak about the OTP and our view about the project. As you know that the OTP 1 year ago entered into the Slovenian market, and we are very happy with the operation of our bank, and our target didn't change to increase our market share in the Slovenian market with the acquisition and organic growth. Today, with the signing of the documents, I think we show a new commitment also about the Slovenian economy, that we would like to take part in the development of the Slovenian economy, and we want to invest in the future into the Slovenian economy development, and I hoped it will be a very successful collaboration, as we saw during the last some months between the government, the railway company and the municipality. I can tell that this brand, the Emonika, is not the best brand in Slovenia nowadays, but at least we have a brand. So it's a bad brand is better than the unnamed project. So we continue it, and I hope that this project will turn successful project. Today, the document contains every important details which is necessary to make a good job with this project. And I have to mention that our target not just to reach a good return with this project, but as an OTP group, we would like to be proud on this project by the end. So really, we want to do something which is exceptional, not just one among the other shopping center. The shopping center plan contains a lot of
lot of open place, semi-open place, and very modern infrastructure project also. So all together, I think that we can build a project which serves the public transportation and serve the entertainment, the hotels and office facilities. So altogether, I think that from this time we can speed up the process, and I hoped the new building will be not just a building but a destination for the Slovenian people to go shopping, entertaining and doing business. Thank you very much. I have a question for you, Mr. Chani. You said that Monica isn't a very good brand, at least for now. And so we are not very used to banks investing in shopping centers. Why did you decide that? Not the bank. Can you please go to the microphone? Of course. The project, the final owner of the project is the OTP fund management, real estate fund management, and the OTP fund management has a lot of funds, and one of the funds is the owner of the local project company. So the OTP bank is just by the end as the owner of the OTP fund management company take part in the project. But this project is exceptionally important for us due to the size, due to the history, and due to our plan in Slovenia, that we would like to build a very, very strong brand as the OTP brand, because as I mentioned, that we would like to increase our market share and we would like to be very successful. So by the end, we are the responsible for the project, but the investor is the OTP fund. Regarding the investment in Slovenia, you said that you are interested in Slovenian economy. Which other investments are of your interest? At first of all, of course, we would like to increase our market share in the banking and other financial services, but also looking for other possibility. Otherwise, not just as a bank, but privately, I'm also looking for something in the food industry. Company? No. But if you can help me to give some good address, I would be very happy. Thank you very much. Come back or še bi vprašali še gospoda Jankoviča kot župana, kaj pomeni ta projekt za mesto. Jaz bom kršil 9 ur pred tem, ker imamo 2 metra razdalje, pa da se zdaj vidimo. Ta projekt čaka že 18 let in jaz sem že s Triganitom podpisal že en dogovor za začetek gradnje Emonike več kot desetletje, tako da sem vesel. Rad bi pa drugo povedal, to je izjemno pomemben projekt za Ljubljano, za Slovenijo in rad bi se zahvalil tudi vladi, ki je v državni prostorski načrt uvrstila možnost poglobitve železnice skozi Ljubljano. Z naše strani bo sodeloval kolega Gajšek, profesor Koželj in pripravil so neke rešitve, tako da je gospod Vrtovc v sodelovanju z tudi ministrom za okolje pripravil ta predlog in jaz upam, da bom doživel poglobitev železnice, ne kot župan, ampak kot živ. Kar se pa tiče gospoda Čanija, gospod Čani je izjemen menedžer, je zelo dober prijatelj Slovenije, saj iz 2 razlogov, ponosen lastnik SKB banke in velik prijatelj in podpredsednik UEFE gospodu Čeferinu. Tako da je to prednost tudi za Ljubljano. Definitivno bo tudi iz obeh razlogov to gradnjo nadaljeval. In zdaj, če me vprašate, kaj si najbolj želim, čez 1 leto tu v Ljubljani, ne na tem prostoru, začete gradnje Emonike. Gospod Vizek, kako boste pohitrili postopke, da ne bomo priča kot pri vsakem projektu zavlačevanja z začetkom,
Vemo, da imamo veliko naslednjih projektov. Ja, torej, mi smo to že naredili. Namreč sprejeli smo zakon o odpravi ovir pri izvedbi pomembnih investicij. Ta investicija je pomembna in bo tekla tudi po tem postopku oziroma po tem protokolu. Nad tem projektom bo bdela posebna koordinacijska skupina, sestavljena iz predstavnikov ključnih nosilcev urejanja prostora, ki praviloma postavljajo in seveda terjajo svoje pogoje pri umeščanju takega kompleksnega projekta v prostor. Zadeve se bo reševale sproti, na sestankih, brezplodnega dopisovanja z hudimi časovnimi odlogi. Tako da na tak način že potekajo številni projekti, ki so uvrščeni na ta seznam. Torej, to že počnemo in ta projekt bo seveda bil deležen še posebne skrbi, ker gre ne samo za nekaj milijonski, ampak za nekaj 100-milijonski projekt, kar je za Slovenijo in tudi za MOP velik izziv, kako to zmenadžerirati, da bojo seveda dovoljenja kar se da hitro na mizi. Vse o tem sem skozi govoril zdaj. Projekt ste rekli, ampak tudi ta zakon, ki velja za pomembne projekte, ima ene velike ovire na ustavnem sodišču. Ne? Zato vas sprašujem, kakšne so možne prepreke, da ne bo do tega prišlo pravočasno? Oziroma, poglejte, jaz sem govoril o zakonu o odpravi ovir pri izvedbi pomembnih investicij. Ta zakon ni napaden na ustavnem sodišču, zakon v popolnosti velja. Verjetno ste to zamešala z nekim drugim zakonom, interventnim zakonom, ki je izpodbijano ustavnim sodiščem, ampak to ni ta zakon. Ta zakon odpravi ovir pri pomembnih investicijah, govori o koordiniranem skupnem nastopu pri pridobivanju dovolen pri teh pomembnih investicijah in v celoti velja in se izvaja. Od teh 12 let ni bilo niti enega nasprotnika projektu Monika. Niti enega do zdaj, da bi bil nekdo javno deklariran, da je proti temu projektu. No, morbiti to, kar je župan počrtal, veste, čim so projekti, kjer ni nasprotnikov, to se pravi ne pri nosilcih urejanja prostora, ne pri javnosti, ne pri nevladnih organizacijah, te projekti gre praviloma zelo hitro skozi. Vedno se zatakne, ker pač so ali mnenja mnenjedajalcev različna, neusklajena, ali temu nasprotuje, ne vem, kakšna civilna iniciativa ali kakšne nevladne organizacije, tam se zaplete in potem to traja in traja. Torej, ta koordinacijska skupina, ki deluje na ministrstvu, je namenjena usklajevanju prav mnenj nosilcev urejanja prostora, ki so številni, od zavodov za varstvo kulturne dediščine, naravne dediščine, direkcije za vode in ostalih pač mnenjedajalcev. Seveda so pa lahko zapleti, če pride še do nasprotovanja nevladnih organizacij oziroma civilnih iniciativ, v tem primeru smo tudi že, se pravim, postavili neke druge pogoje, ampak tako kot pravi župan, pri tako kompleksnem in po moje splošne podpore vrednem projektu ni tega pričakovati. Hvala. Še ministra za infrastrukturo bi povprašala, pa stopa na temo aneksov, ki so zelo prisotni v tem času. Me zanima, če lahko odgovorite na vprašanje, kako boste poskrbeli za drugi projekt, drugi tir, da ne bo prišel do aneksov. Tako, ker vas le imamo biti pred kamero. Jaz nasprotujem vsem aneksom, ki imajo neko neopravičeno osnovo. In če ta aneks bo to izkazoval, potem tega aneksa ne bo. Boste prišli, govorimo tu konkretno tudi o zdaj zadnjem, tretjem aneksu kolektorja. Boste lahko vplivali na to, da ne bo aneksov tudi pri tem poslu? Te dni, po vašem poročanju? Sem se malce zanimal za ta aneks. Veste, da 2TDK je podjetje, ki ima svoj nadzorni svet, svojo upravo. Kljub temu pa je skupščina vlada. Sam sem se zanimal tudi za ta aneks. Upam na modro odločitev uprave 2TDK. In verjamem, da se bojo modro odločili. Pa še eno vprašanje, vlada ne mora tem odločiti. Z novim vlakom. Zanima me, na kakšen način boste še skušali spodbuditi, da bo pravzaprav, da bodo ljudje uporabljali javni potniški promet, oziroma je to edini način, na kakšen boste skušali ljudi preusmeriti v javne prevoze? Z novimi investicijami v javno železniško infrastrukturo
Tukaj povem, da vlada Republike Slovenije v naslednjem proračunu za leto 2021 predvideva 477 milijonov evrov finančnih sredstev za javno železniško infrastrukturo. Obnavljamo torej sedaj gorenjsko železniško povezavo, obnavljamo Štajersko, predor Peke, vse se dela naslednje leto oziroma pripravljamo sedaj razpis za obnovo prvega dela primorske železniške povezave, torej gremo v temeljito obnove od Divače do Ljubljane, te železniške povezave. Pomembno za nas je pa, tako kot je bilo že tudi zdaj omenjeno, tudi ta ljubljanski del železniške infrastrukture, torej regionalne proge. Še decembra meseca bomo podpisali umeščanje v prostor oziroma da gremo umeščanje v prostor regionalne železniška proga proti Kamniku, dvotirnost, proti Grosupljem, dvotirnost na določenih odsekih seveda. In na ta način verjamem, da bo bil javni potniški promet, če bo šlo za taktne vlake in tako naprej, da bo pač bil bolj privlačen. Privlačen bo, če bo pač bil učinkovit, hiter in pač cenovno ugoden. Naj pa povem, da velik doprinos k privlačnosti, učinkovitosti so pač tudi novi vlaki, ki smo danes krstno se s prvim zapeljali s starim vlakom iz Kamenka proti Ljubljani. Naj povem, da v naslednjih dneh pridejo še ostale kompozicije. Zdaj imamo samo 5 neelektrificiranih, prihajajo pa tudi elektrificirani. Ampak kot sem že danes govoril z direktorjem, jaz mislim, da tukaj se ne smemo ustaviti, ampak moramo v naslednjem letu sprejeti novo odločitev za nakup še dodatnih vlakov. Kajti le na ta način bomo rekli, da gremo po tej poti razogličenja družbe, ne, da okrepimo trajnostno mobilnost in če bo pač bila ta mobilnost privlačna, hitra, učinkovita, potem jo pač ljudje tudi uporabljali. Jaz mislim, da smo na pravi poti, da končno iz železnic oziroma železniške infrastrukture, ki je seveda v državni lasti in spominja včasih na muzej na prostem, končno pridemo do modernosti in tudi učinkovitosti. Še gospod mi za vas vprašanje, torej, kje bodo slovenske železnice našle denar za Emoniko oziroma za ta, torej govorimo o delu za stavbo za železnico, kje boste dobili pač ta denar in pa seveda še eno vprašanje na temo novih vlakov, kdaj lahko pričakujemo pravzaprav vse vlake in koliko skupaj jih pričakujete? Najprej investicija v nove vlake, 52 novih vlakov, je bila v višini 330 milijonov. Vlaki so večinoma že plačani. Vlaki prihajajo, se pravi, do konca leta 2022 bo vseh 52 vlakov na tirih. V naslednjem letu, v začetku leta, prihajajo električni vlaki, potem pa še dvonadstropni električni vlaki, tako da skupaj 21 dizel vlakov, 21 elektrovlakov in pa 10 dvonadstropnih elektrovlakov. To, kar je pa že gospod minister rekel, pričakujemo pa še, da bomo naslednje leto sklenili oziroma objavili razpis za dodatnih 20 vlakov, približno v višini 120-130 milijonov evrov. Kar se tiče pa projekta Emonika, naš del je približno 30 milijonov, nekaj manj. Delno bomo pridobili sredstva z lastnih sredstev, delno pa z najemom kredita. Oziroma razmišljamo tudi za podjetje Mendoto o javno-zasebnem partnerstvu glede gradnje parkirnih hiš in pa od spodaj avtobusne postaje. Tako da to se bomo odločili v predvidoma začetku naslednjega leta. Hvala tudi vam novinarjem za vprašanja. Izčrpno vprašanje tudi odgovore. Srečno! Malo nasvidenje.